Hvaljen Jezus in Marija, na vekomaj. Amen. Evo, današnja oddaja bo rigidno ekumensko naravnana in sicer bomo danes brali in potem debatirali o sporočilu dikasterija za medverski dialog o budističnem prazniku Vesak. Zdaj, ta novica mi je bila poslana v vednost, skoraj teden nazaj, datum na spletni strani katoliške cerkve, se pravi katoliška-cerkva.si in pa sporočilo dikasterija za medverski dialog, je 5. maj 2023. Se danes, ko to snemam, je 1. maj. Dobil sem pa kar nekaj dni nazaj to link do te novice. Očitno je 5. maj nek budistični praznik Vesak in zdaj dikasteri za neverski dialog se pridružuje budistom ob tem prazniku. Zdaj, mi bomo pa, malo bi prebral iz tega članka, oziroma kaj piše prefekt in tajnik dikasterija za medverski dialog, jaz bi rekel, da je to za brezverski dialog, ampak pustimo ostati, se pravi kardinal Miguel Angel in kardinal Ayuso Guizot in monsignor Indunil Yanakaratne Kodituwaku Kankanamalage, se razmišljujem, sta prijateljem budistom poslala sporočilo ob njihovem prazniku Vesak z naslovom Budisti in kristjani, rane človeštva in zemlje, ozdraviti z karuna in agape. Evo, tako imamo en tak fajn pačamama kvazi ekumensko sporočilo. Ker povemo, da ekumenizem pomeni to, da smo vsi iste vere, da smo vsi združeni v eni in edini resnični veri, to je v veri v Jezusa Kristusa, resničnega Boga in človeka. Je pa prav, da se pravi ta članek pogledamo z vidika pravega ekumenizma. Zdaj, preden začnem brati iz tega članka in pa, da malo govorimo o temu, kaj je dejansko budizem in kaj je herezija. Dajmo najprej začetek, gre prav, kad se spodob, z molitvijo. Oremus, prijatelji, nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celi, sanctificetur nomen tuum, advenia trenium tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Evo, kot smo rekli, je prefekt in tajnik dikasterija za, sami sebe kliče medverski dialog, jaz bi rekel neverski dialog, kardinal Miguel Angel poslal naslednjo sporočilo. Budisti in kristjani, rane človeštva in zemlje ozdraviti z karuna in agape. In piše, dragi prijatelji budisti, ta dikasteri, ki smo ga prepoznali kot papeški svet za medverski dialog, vam pošilja prisrčne pozdrave ob Vesaku, ob prazniku, v katerem obhajate budovo rojstvo, razsvetljenje in smrt. To je vse hkratane. Naj vas navdihne, da boste nadaljevali svoje iskanje razumevanja narave duhe, pogojev, ki jo povzročajo in kako jo mogoče premagati. Življenje ima svoj delež trpljenja in ran, praznične priložnosti pa nam lahko zagotovijo potrebno distanco od vsakdanje rutine, da se z njimi soočimo z novim zavedanjem. Večja sposobnost komuniciranja v globaliziranem svetu nam je dala vedeti, da problemi, s katerimi se soočamo, niso izolirani, ampak so sad napetosti in zla, v katere je upleteno celotno človeštvo. Ran, ki mučijo
Svet je veliko revščina, diskriminacija in nasilje, brezbrižnost do ubogih, suženstvo, ki izhaja iz razvojnih modelov, ki ne spoštuje človekove osebne osebe in narave, kapitalizem, sovraštvo, ki ga motivirajo in podžigajo verske in nacionalne skrajnosti, predvsem pa odnos brezupja do življenja, ki se izraža skozi resnične oblike tesnobe in zasvojenosti. Vse to boleče razgalja našo skupno ranljivost. Jasno zavedanje te skupne ranljivosti zahteva nove oblike solidarnosti, ki jih oblikujejo naša verska izročila, v katerih iščemo odgovore na nerešene uganke človeškega stanja, ki globoko vznemirjajo srca ljudi. In to je primer v Nostre etate 1. A ne se pravi, v tem stavku, ta dikasteri za neverski dialog poniža vero v trojedinega Boga, poniža resnično razodetje Boga Jezusa Kristusa, ki se je najprej razdel po prerokih in potem v osebi Jezusa Kristusa, ki je pravi Bog in pravi človek. To se tukaj v tem pismu poniža na nivo verskega izročila, in s tem, da se imenuje krščanstvo kot nekaj, kjer iščemo odgovore na nerešene uganke človeškega stanja, ki globoko vznemirajo srca ljudi. Kljub temu, ker vemo, da krščanska vera ne išče odgovorov na nerešene uganke človeškega stanja, ker ima odgovore, ker ima vse odgovore za človeško stanje. Nadaljuje to pismo, ker smo ena sama človeška družina, smo drug z drugim povezani kot bratje in sestre, med seboj odvisni prebivalci zemlje. Plujemo v istem čovnu, in potem citat, kjer so težave enega človeka težave vseh. Spet se zavedamo, da se nihče ne more rešiti sam, rešimo se lahko samo skupaj. Konec navedka, tako papež Frančišek v Fratelli Tutti, številka 32. Zdaj, to je heretična izjava papeža Frančiška, ker pravi, da so težave enega človeka so težave vseh, spet se zavedamo, da se nihče ne more rešiti sam, ja, nihče se ne more rešiti sam, potem pa izjavi herezijo, rešimo se lahko samo skupaj. Papež Frančišek se v tej izjavi moti, to je heretična izjava, ker se ne moramo rešiti skupaj. Reši nas, rešenik je samo eden, Jezus Kristus. Rešeni smo samo po sprejetju trpljenja, smrti in ustajenja Jezusa Kristusa. Samo po milosti, ki nam jo Jezus Kristus potem podeljuje, če smo jo pripravljeni in v pripravljenosti, če smo jo pripravljeni sprejeti. In smo v stanju jo sprejeti. Ne moremo pa se rešiti skupaj, ker se ne moremo samo odrešiti. In tukaj je papež Frančišek absolutno izrekel herezijo. Nadaljuje pismo, zaradi tega se nam zdi primerno opozoriti na potencial naših verskih izročil, da ponudijo zdravila, ki so sposobna pozdraviti naše težke rane in rane naših družin, naših narodov in našega planeta. Se pravi, tukaj zdaj opozarjajo, da katoliška cerkev ima velik potencial, da versko izročila katoliške cerkve ima velik potencial, da ponudi zdravilo, ki je sposobno pozdraviti težke rane. Ima potencial, ni pa ena in edina in edino pravilna vera. Spet herezija. Nadaljujejo, dragi budistični prijatelji, vi ponujete ozdravljenje z utelešenjem karune sočutja do vseh biti, ki jo je učil Buda. Z nesebičnim delovanjem, kot je to storil bodhisattva, ki se je odpovedal vstopu v nirvano in je ostal na svetu, da bi si prizadeval za lajšanje trpljenja vseh biti, vse do njihove obsoditve. Buda, sploh nam vsega, bro. Podobno za kristjana ni bolj učinkovitega zdravila, kot je uresničevanje agape, nesebične ljubezi, ki je velika dediščina, ki jo je Jezus zapustil svojim sledilcem. Jezusa tukaj inačijo z gurujem, kot bodhisattvo, budo, naš Jezus, naš guru, nam je zapustil veliko dediščino, in mi kot njegovi sledilci, kot sledilci tega guruja, imamo to
učinkovito zdravilo, ki je uresničevanje agape. Tako pač ta dikasteri za neverski dialog. Mi vemo, da Jezus Kristus ni noben guru in da nikakor ne more biti primeren z nobenim drugim gurujem ali pa ustanoviteljem vere ali pa kakorkoli z raznimi Mohamedi, bodhisatvami in ne vemo komu še, zato ker je pravi Bog in pravi človek. Eden in edini. Sveta Trojica, en sam Bog. Jezus je druga oseba Svete Trojice, ki je en sam Bog. In nismo mi zgolj njegovi sledilci, ni nam Jezus kot en prerok zapustil velike dediščine in bolj učinkovitega zdravila kot agape, ampak nas je s svojim trpljenjem, s svojim križem, svojo smrtjo, svojim ustajenjem odrešil. In nadaljujejo, Jezus svojim učencem ponuja dar Božje ljubezni, agape, in jih uči medsebojne ljubezni. Navaja primer človeka, osmiljeni Samarjan. Rada, bolj tukaj je zanimivo, ta prevod tega pisma, očitno ga je delala ena nuna, bi rekel, zato ker tukaj v tem delu, ker naenkrat začne pisati v prvi osebi ženske ednine. Se pismo nadaljuje na sledeč način. Rada bi poudarila klic papeža Frančiška, naj služimo drugim sočutjem, naj ljubimo konkretno, ne abstraktno. Z ljubeznijo, ki je milost, velikodušnost, želja po bližini in se ne obotavlja darovati se in žarovati za ljubljena bitja. Ljubezen pomeni vsem deliti usodo ljubljenega. Ljubezen nas dela podobne, ustvarja enakost, podira zidove in razdalje. To je sporočilo za post 2014. Podobno je poudarek, ki ga je Buda dal urjenju srca, posebno dragocen v trenutku, v katerem skupaj napredujemo v naših prizadevanjih za spodbujanje ozdravljenja. In sicer budisti v Muharahulovada Sutta pišejo, razvijajte meditacijo o sočutju. Kajti, ko boste razvili meditacijo o sočutju, bo velika krutost opuščena. Prizadevajmo si, da bomo živeli z večjo ljubeznijo in sočutjem ter skupaj delamo za izgradnjo bolj pravičnega, miroljubnega in zedinjenega sveta. Izžarevajte brezmejno ljubezen do vsega sveta zgoraj, spodaj in povprek, brez ovir, brez slabe volje, brez sovraštva. Tako Karinaja Metta Sutta. Bratje in sestre budisti, tako teli iz dikasterija za neverski dialog, bratje in sestre budisti, veselite se obilnih blagoslovov in veselja, da prispevate k ozdravljenju ran družbe in zemlje našega skupnega doma. Iz Vatikana 16. aprila 23. Miguel Angel Kardinal Ayuso Guisot, prefekt in monsignor Indunil Yanakaratne Kodituaku Kankanamalage, tajnik. Evo. Tako, to je sporočilo dikasterja za neverski dialog o budističnem prazniku. In kot sem rekel, je polno herezij. Zdaj, najprej treba vedeti, kaj herezija je. Prvo je treba vedeti, da vse, kar reče papež Frančišek, pač ni prav in ni sveto in ni zato, ker je papež to rekel, pa to prav. Sprav za Fratelli Tutti vemo, da je polna herezij. Papež kot papež, takrat vsi škofi, njihova naloga bi mogla biti je obramba nezmotljive, nespremenljive vere. Nažalost, papež Frančišek hoče ustanoviti svojo vero, ima tudi svojo cerkev, vemo, da je v Dubaju odprl to tisto hišo abrahamskih religij, kakorkoli se imenuje, na kateri piše cerkev njegove svetosti papeža Frančiška. Cerkev njegove svetosti papeža Frančiška je svojo cerkev ustanovil. Da je herezija še pa še. Treba vedeti, da papež Frančišek ni Kristusov vikar, kar je eden izmed glavnih nazivov papeža. Je Kristusov vikar. Kaj dela vikar? Vikar stoji, drži mesto kralju, ki pride. Vikar mu drži mesto. In se pravi, papež po svoji funkciji bi moral držati mesto Kristusu. Se pravi, tam samo, dokler ne pride Kristus. Zdaj, papež Frančišek, kot vemo, je ta naziv, najprej ga je dal penzijo, pa ga je pa čisto odmaknil in tega naziva ni več v papeških nazivih.
ker ni več vikar Kristusov, ker ne drži Kristusov mesta, ampak pač ustanavlja svojo religijo. Je pa še zmeri naš papež. Zdaj, kaj je herezija? Definicija herezije, če gledamo katoliško enciklopedijo, je, a na sveti Tomaš Akvinski definira herezijo na ta način. Herezija je vrsta nezvestobe v ljudeh, ki kljub izpovedi vere v Kristusa kvarijo njene dogme. Zdaj, prava krščanska vera je v tem, da se prostovoljno strinjamo s Kristusom v vsem, kar resnično spada v njegov nauk. Se pravi, da se prostovoljno dvignemo svoje misli svoj razum in svojo voljo, da se strinjamo z vsem, kar resnično spada v Kristusov nauk. Zdaj, obstajata dva načina odstopa od krščanstva. Prvi je, da zavračamo vero v Kristusa samega. Kar je ena izmed poti nezvestobe, ki je skupno seveda poganom, judom in tako. Drugi način odstopa od krščanstva pa je z omejevanjem vere na le nekatere točke Kristusovega nauka, ki si jih pač sami odberemo in oblikujemo po lastni volji. In to je pot krivoverstva. Predmet tako vere kot krivoverstva je torej depozit vere. Se pravi, skupna vsota resnic, ki so razodelite v Svetem pismu in izročilu, kot jih cerkev predlaga, oziroma daje našemu verovanju. Vernik sprejme celoten depozit, kot mu ga predloži cerkev. Heretik pa sprejme le tiste dele, ki se priporočajo njegovemu lastnemu odobravanju. A naj zato rečemo, da je to, kar so pisali iz tega dikastrija za neverski dialog heretično, ker izbira samo tiste stvari, ki njim odgovarjajo, zavrača pa velik del krščanskega razodetja. Zdaj, heretična načela so lahko nepoznavanje, so lahko po eni strani so lahko heretična načela zaradi nepoznavanja prave veroizpovedi, zaradi zmotne presoje ali pa nepopolnega dojemanja in razumevanja dogem. Zdaj, v nobenem izmed teh primerov volja ne igra velike opazne vloge. Zato manjka eden izmed nujnih pogojev za grešnost, kar je svobodna izbira. Zato je v takem primeru herezija le objektivna oziroma materialna. Se pravi, herezija obstaja, je objektivno, lahko dokažemo herezijo, ni pa ta herezija nujno grešna, ker izvira iz zmotne presoje, iz nepopolnega dojemanja pa razumevanja, ali pa nepopolnega poznavanja veroizpovedi. Po drugi strani, ko pogovorimo o dikasterijih za medverski ali pa neverski dialog in tak naprej, ko govorimo o princih cerkve, ko govorimo o škofih, o naslednikih apostolov, ko govorimo o duhovščini in tak naprej, ki bi morala poznati nezmotljiv, nespremenljiv depozit vere, pa tukaj govorimo o tem, da volja svobodno nagne intelekt, da se drži načel, ki jih božanska učiteljska avtoriteta cerkve razglaša za napačne. Zdaj, gonilnih motivov, da nekdo to dela, je veliko. Prvo imaš intelektualni ponos, pretirano zanašanje na lasten uvid, imaš iluzije religiozne vneme, imaš privlačnost politične ali cerkvene oblasti, imaš vezi z materialnih interesov in osebnega statusa in imaš tudi druge, ostale, bolj nečastne motive, kot je satanizem v cerkvi, pedofilija, pederastija in ostalo. Zdaj, tako hoteno krivoverstvo, kot ga izraža to pismo, ali pa kot se naprimer pojavlja v Fratelli Tutti, ki ga je mogoče pripisati osebi, pa seveda sabo nosi različne stopnje krivde, zato ker se imenuje formalno krivoverstvo, ker je to formalna herezija, ker stvarni napaki, objektivni napaki doda informativni element prostovoljne izbire. Ko papež Frančišek govori o tem, da smo vsi v isti ladi in da se lahko rešimo le skupaj, on prostovoljno
izbira, da uči herezijo, da uči zmoto, ki je proti depozitu vere katoliške cerkve. Pa da še enkrat osvetlimo, od budizma smo že govorili, ampak da še enkrat osvetlimo, zakaj je budizem popolnoma neskladen s krščanstvom, zato ker na površini, ne, se velikrat govori, ja, bodhisattva ali Buda, on se je odpovedal nirvani, zato da bi ostal na zemlji, da bi pa ljudi naučil in jih učil te poti odpovedovanja in blaženosti in tak naprej. In se pravi, je nekak kot Kristus, ne, on je sebe žrtvoval in tak naprej. To je tok površinsko, če bi govorilo o budizmu na ta način, je to tok površinsko in tok nepravično do krščanstva, da je to neverjetno. Ne? Budizem, je treba poznati najprej budizem, ne? Budizem je verski samostanski sistem in tudi zato, ne? Kaj reče, joj, samostanski sistem v krščanstvu izvira iz budizma, to je čist mim, kaj ni nobene povezave, ali pustimo zdaj. Verski samostanski sistem, se pravi budizem, ustanovljen približno 500 let pred Kristusom, izvira iz panteističnega brahminizma, se pravi tam, ne bomo šli v brahmaizem, in potem je bilo polno različnih špekulativnih šol religioznih misli, tam v 8. pa 7. stoletju pred Kristusom, ki so privedle do nasprotujočih si schem razmišljanj o odrešenju. Zdaj, vsa ta gibanja so se začela z istim morbidnim mnenjem, da je v bistvu zavestno življenje, da zavestno živimo, to je breme, ki ni vredno življenja. Sprav, zavestno življenje je tako breme, da pač ni vredno tega življenja živeti. In da je resnično srečo lahko dosežemo samo, če smo v stanju, ki je nekako podoben spancu brez san. Zato tudi vidimo, rečemo, kipe bude. Kip bude je zmeri tak debel, zavaljen, zamaščen človek, moški, izredno debel, ker pač tam sam sedi in se futra in ga futrajo. Zdaj, da bo on dosegel to stanje nirvane, a ne, en tak spanec brez san, brez vseh želja, brez zavestnega delovanja. Zdaj, temeljna načela budizma so samo po sebi zaznamovana s hudimi pomankljivostmi, zato ker ne samo, da izdajajo njihove neprimernosti, da bi postala religija razsvetljenega človeštva, ampak tudi poudarjajo njegovo manj vrednost glede na resnično edino pravo vero v Jezusa Kristusa in posledično Sveto Trojico enega samega Boga. Prvič, sam temelj, na kateremu sloni budizem, ki je pač nauko karmi z implicitnimi selitvami, je neupravičen in popolnoma lažen, zato ker ta navidezni naravni zakon, po katerem so nešteto bogov, demonov, ljudi, živali, smo vsi le prehodne oblike razumskih biti, ki smo v bistvu enaki. A ne? Ampak smo prisiljeni v raznolikost zaradi različnih stopenj zasluh ali pa slabosti v prejšnjih življenjih. A ne? Se pravi, v bistvu smo mi vsi isti, ampak sem zaradi zasluh ali pa slabosti v prejšnjih življenjih smo pač prisiljeni biti drugačni. A ne? In to samo po sebi je ogromno vraževerje, ki je v popolnem nasprotju z vsemi priznanimi, jasnimi, določenimi naravnimi zakoni, ki so znanstveno dokazani. Zato, ker naravo ti lahko določiš, dokažeš, zato, ker je narejena po naravnih zakonih, ki jih je postavil Bog. Ta navidezni naravni zakon v budizmu je pa v popolnem nasprotju z vsemi naravnimi zakoni, z resničnimi naravnimi zakoni. Zdaj, druga osnovna pomankljivost primitivnega budizma je nezmožnost priznavanja človekove odvisnosti od najvišjega Boga. Ker se ignorira Boga in s tem je odrešitev temelji izključno na osebnem trudu. Takrat papež Frančišek, ne, rešili se bomo samo skupaj, ker je naša rešitev temelji samo na osebnem trudu. Kot budizem. Zato je Buda
brahmansko religijo nadomestil s hladnim, brezbarvnim filozofskim sistemom. Takrat hoče papež Frančišek nadomestiti pravo krščanstvo, pravo katoliško cerkev s hladno, brezbarvno, filozofsko charitable organization, se pravi organizacijo za solidarnostno organizacijo, dobrodelno ustanovo. A ne? To je to, tako kot je budizem brahmansko religijo nadomestil s hladnim, brezbarvnim filozofskim sistemom, tako papež Frančišek in vsi ostali henchmeni v Vatikanu, ki to podpirajo, hočejo katoliško cerkev spremeniti v hladno, brezbarno, filozofsko organizacijo, ne, za dobrobit človeka na tem svetu, zdaj in tukaj. Popolnoma v budizmu manjkajo tisti močni motivi za pravilno vedenje, zlasti motiv ljubezni, ki izvira iz posvetitve redovnikov in redovnic v odvisnosti do osebnega vseljubečega Boga. A ne, zato tudi ni čudno, da se v katoliški cerkvi sedaj uničuje zavestno in sistematično proba uničiti kontemplativne redove, kontemplativne samostane. A ne, ker se hoče na ist način uničiti cerkev in jo nadomestiti s filozofskim sistemom. Zato je budistična morala v končni analizi sama po sebi sebični utilitarizem, ker ni občutka dolžnosti kot v Kristusovi veri, kot v krščanstvu, ki bi ga spodbujalo spoštovanje do najvišjega zakonodajalca, ljubezen do usmiljenega očeta in osebno zvestobo odrešeniku. Kot vidimo v modernistični cerkvi, vedno bolj in bolj. Zdaj, karma, kaj je osnova budistične morale, je kot vsak drug naravni zakon, katerega upoštevanje spodbujajo previdnosti premisliki. Se pravi, ti spoštuješ karmo, a ne zato, ker iz previdnosti tega, kar se bo zgodilo. A ne zato, ker bi imel ljubezen do usmiljenega očeta, ki bi imel spoštovanje do najvišjega zakonodajalca. In dejstvo je, da je nirvana negativen ideal blaženosti. A ne? Zato, ker nirvana je izrazito sebičen cilj. Je daleč od tega, da bi bila nesebičen cilj. Nirvana v celoti temelji na motivu ljubezni do sebe. A ne? In kot taka je na neizrekljivo nižjem nivoju od krščanskega ideala, ki je predvsem v bistvu zveza prijateljstva med Bogom in mano, med Bogom, ki je v nebesih. A ne? In druga ogromna usoda napaka budizma je to, da je ta njegov lažni pesimizem. Zato, ker v krščanstvu in sploh v naravnem zakonu se pač močen in zdrav duh se upira morbidnemu mnenju, da življenje ni vredno, da bi ga živel, da je vsaka oblika zavestnega obstoja zlo. Budizem obsoja glas narave, katerega prevladujoča tona sta upanje in veselje. Budizem je protest proti naravi zaradi posedovanja popolnosti razumnega življenja. Najvišja ambicija budizma je uničiti to popolnost tako, da vsa živa bitja privede do nezavednega počitka nirvane. Budizem je tako kriv hudega zločina proti naravi in posledično dela krivico posamezniku. Vse legitimne želje je treba zatreti, nedolžne reakcije so obsojene, gojenje glasbe je prepovedano, raziskave naravoslovje so brezsmiselne. Razvoj uma je omejen na pomnjenje budističnih besedil in preučevanje budistične metafizike. Budistični ideal na zemlji je stanje pasivne brezbrižnosti do vsega. Kako zelo drugačen je nauk tistega, ki je prišel, da bi ljudje imeli življenje in ga imeli v izobilju. In spet, budističen pesimizem je nepravičen do družine. Poroka je zaničevana v budizmu in je celo gnusljiva, zato ker vodi k rojevanju življenja. S tem, ko budizem označi zakon kot stanje nevredno človeka, izda svojo manjvrednost krščanstvu,
ki priporoča devištvo, a hkrati uči, da je zakon sveta zveza in vir posvečenja. Budistični pesimizem seveda dela krivico tudi družbi, zato ker postavijo pečat odobritve predsodkov brahmanov proti ročnemu delu. Ker življenje ni vredno življenja, je delati za udobje in za prefinjenost civiliziranega življenja zabloda. Popoln človek se ne preživlja z delom svojih rok, temveč z miloščino manj vrednih ljudi. V veri Kristusa, nasprotno, tesarjevega sina, prevladuje izrazito bolj zdrav pogled, zato ker se podpira dostojanstvo dela in spodbuja se vsaka oblika industrije, ki teži k spodbujanju človekove blaginje. In glede na to, da je danes 1. maj, praznik svetega Jožefa Delavca, mislim, da je prav, da s tem zaključimo in se priporočimo njegovi ženi, njegovi soprogi, materi Jezusa Kristusa, resničnega pravega Boga, naši Teotokos, Devici Mariji in demos molt en memorare. Oremus, prijatelji. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Memorare, opiissima Virgo Maria non esse auditum a seculo, quencam a tua correntem presidia tua implorantem auxilia, tua petentem suffragia esse de relictum, ego talien immatus confidentia a te Virgo Virginum Mater curo, a te venio corum te gemens peccator assisto. Noli mater verbi, verba mea despicere, sed audi propitia ad exaudi. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bude.